Kaj dela Filipa posebnega? Filip se je pač rodil z enim kromosomom več in zaradi tega je tudi duševno prizadet. Vsi otroci z Downovim ali pa ljudje z Downovim sindromom so pač duševno prizadeti. To so različne oblike. Predvsem posebno ga dela tudi to, da je imel zaradi tega ob rojstvu tudi luknjice na srčku. Bil je na meji, da bi moral iti na operacijo, smo morali iti v Ljubljano še po eno mnenje, ampak v tem času pa so potem prijela zdravila in ni rabo iti na operacijo. Downov sindrom. Downov sindrom je genetsko stanje uzrokovano prisutnošću dodatnog kromosoma 21, koje utječe na tjelesni i intelektualni razvoj osobe. Iako se često govori o medicinskim i razvojnim izazovima, jednako su važni i psihološki te socijalni aspekti, jer upravo oni snažno oblikuju emocionalni razvoj, odnose s drugima i ukupnu kvalitetu života. Zahvaljujući napretku medicine i inkluzivnijim pristupima, osobe s Downovim sindromom danas žive dulje i aktivnije nego ranije, što otvara nove mogućnosti, ali i donosi nove izazove kroz različite životne faze. Mentalno zdravlje osoba s Downovim sindromom ovisi o kombinaciji bioloških čimbenika, osobnih iskustava i podrške okoline. Postoji povećan rizik od anksioznosti, depresije i poteškoća u ponašanju, osobito kada nedostaju prilike za komunikaciju, socijalno uključivanje i strukturiranu svakodnevicu. Poteškoće u učenju i prilagođeni obrazovni programi ponekad mogu utjecati na osjećaj vlastite vrijednosti, no pravodobna psihološka podrška i poticajno okruženje značajno smanjuju rizik od emocionalnih teškoća. Tjelesna aktivnost i rehabilitacija imaju važnu ulogu u očuvanju psihičke stabilnosti. Zbog smanjenog mišićnog tonusa i motoričkih izazova, osobe s Downovim sindromom često trebaju dodatnu podršku u razvoju samostalnosti. Redovita fizioterapija, radna terapija i prilagođene aktivnosti poput plivanja, plesa ili sportskih radionica ne doprinose samo tjelesnom zdravlju, već jačaju samopouzdanje, smanjuju anksioznost i potiču osjećaj uspjeha i pripadnosti. Na socijalnom planu prepreke u inkluziji mogu dovesti do osjećaja izolacije, no kada im se pruže prilike, osobe s Downovim sindromom često pokazuju iznimnu toplinu, empatiju i sposobnost povezivanja s drugima. Uključivanje u inkluzivne škole, radionice i aktivnosti zajednice potiče razvoj socijalnih vještina i pozitivne slike o sebi. Pohvala, poticanje samostalnosti i dosljedna komunikacija ključni su za emocionalnu sigurnost i stabilnost. Obitelj ima središnju ulogu u životu osobe s Downovim sindromom. Ljubav, prihvaćanje i osjećaj sigurnosti temelj su zdravog emocionalnog razvoja, ali je jednako važno da i obitelj dobije stručnu podršku. Edukacija, savjetovanje i grupne podrške pomažu roditeljima da se nose s izazovima i očuvaju obiteljsku ravnotežu, čime stvaraju stabilno i poticajno okruženje za dijete. Rehabilitacija se temelji na timskom radu stručnjaka, od logopeda i fizioterapeuta do psihologa i pedagoga, s ciljem razvoja vještina, emocionalne stabilnosti i socijalne uključenosti. Kroz kontinuiranu podršku i uključivanje obitelji, osobe s Downovim sindromom mogu napredovati kroz sve životne faze. Na kraju, najvažnije je da se osobe s Downovim sindromom prepoznaju kao jedinstvene i vrijedne osobe s vlastitim sposobnostima, interesima i doprinosom društvu. Kada se naglasak stavi na ono što mogu, a ne na ograničenja, otvara se prostor za rast, samopouzdanje i ispunjen život. Društvo koje prihvaća različitosti postaje bogatije, a osobe s Downovim sindromom u njemu pronalaze svoje mjesto živeći smisleno, aktivno i dostojanstveno. Downov sindrom je genetsko stanje, ki nastane zato, ker ima človek v svojih celicah en kromosom preveč. Namesto običajnih 46 kromosomov jih ima 47. In ta dodatni kromosom je kromosom številka 21. Ampak začnimo na začetku. Kaj sploh so kromosomi? Kromosomi so pravzaprav urejeni paketki DNK, v katerih so zapisana navodila za izgradnjo in delovanje celotnega telesa. Vsak človek ima v vsaki svoji celici po 23 parov kromosomov.
torej skupaj 46 kromosomov v vsaki celici. Po en kromosom iz vsakega para podeduje od mame, drugega pa od očeta. Kromosoma iz istega kromosomskega para vsebujeta različice istega navodila. Oba, na primer, zapisujeta navodilo za izgradnjo las na glavi, ampak en kromosom iz para vsebuje navodilo za izgradnjo temnih las, drugi kromosom pa navodilo za izgradnjo las svetle barve. Kromosome številčimo od 1 do 23, da jih lahko med sabo ločimo in vemo, o katerem kromosomu govorimo. 21. kromosom je eden od najmanjših. Obstajajo posebne celice, ki se razlikujejo od drugih celic v telesu. To so spolne celice, jajčeca pri ženskah in spermiji pri moških. Ko se jajčece in spermiji pri oploditvi združita, se iz te združene celice sčasoma razvije otrok. Posebnost jajčec in spermijev zato je, da nimata parov kromosomov, ampak samo po en kromosom iz vsakega para. Vsako jajčece ima torej 23 kromosomov in vsak spermij 23 kromosomov. In ko se jajčice in spermij združita, tako nastane celica s 46 kromosomi, iz katere se nato razvije cel človek. Pri nastajanju jajčic in spermijev pa včasih pride do napake. Nastane jajčice ali pa spermij z enim kromosomom preveč ali premalo. Če ima jajčice ali spermij dodaten 21. kromosom, nastane zarodek s 3 21. kromosomi, kar povzroči Downov sindrom. Ta napaka se zgodi naključno, pogosteje pa do nje pride pri jajčecih kot pri spermijih. Verjetnost zanjo se povečuje s starostjo ženske. Vsak kromosom vsebuje ogromno navodil za izgradnjo telesa. Če dobi zarodek dodatni kromosom, to zelo zmoti izgradnjo njegovega telesa. V telesu mora biti namreč vse uravnoteženo, kaj in v kakšni količini se izgrajuje, in če česa nastaja preveč, se stanje v telesu poruši. Različni pari kromosomov vsebujejo različno število navodil. Že iz njihove velikosti lahko približno ocenimo, da večji kromosomi najbrž nosijo večje število navodil. Važno je tudi, za kakšna navodila gre. Pomembnejše telesne lastnosti, kot zapisujejo navodila, bolj je stanje porušeno, če telo dobi dodatno kopijo teh navodil. Naprimer, navodilo, kako pravilno izgraditi delujoče srce, da bo lahko po telesu poganjalo kri, je za preživetje veliko pomembnejše od tega, kako pravilno izgraditi ušesa ali kako visoko mora človek zrasti. Večina kromosomov nosi zelo veliko, zelo pomembnih navodil. In kadar se v celicah pojavijo dodatni kromosomi z navodili, kako izgraditi normalno delujoče predele organov, ki so nujni za življenje, je za zarodek to usodno. Funkcionalno človeško telo se enostavno ne more razviti in zarodek umre, pride do spontanega splava. Ker je 21. kromosom razmeroma majhen in vsebuje manj pomembnih navodil, se zarodek s to napako kljub dodatnim navodilom lahko razvije in otrok se rodi živ. Ker ima namesto 2 kromosomov številka 21 3, temu pravimo trisomija. Samo pri trisomijah 21., 18., 13. in spolnih kromosomov se otrok lahko rodi živ. Pri vseh trisomijah ostalih kromosomov pa gre za napako v navodilih za razvoj ključnih organov in se otrok enostavno ne more razviti. Že zgodaj po oploditvi se celica preneha razvijati in pride do spontanega splava. Ima tudi on prstke na nogah drugačne, a ne? Zdaj vam jaz lahko pokažem, No, evo, njegovi prsti niso enakomerni, to je za njih zelo značilno. Potem imajo dvočlensko sestavo prstov na rokah, ki pa je on nima. On ima normalne prstke na rokah, tričlensko tako kot mi, ampak večina pa ima dvočlensko sestavo prstkov. Drugače pa nekih drugih bolezni Filip ta hip nima, razen luskavice, očala, protezo v ušesu, da bi pa on jedel kakšna zdravila, pa ne potrebuje. Dodatni 21. kromosom v celicah pri Downovem sindromu vpliva na celotno telo. Že navzven so pogosto opazne nekatere značilne telesne poteze ljudi z Downovim sindromom. Imajo značilen videz oči, ki so tudi širše odmaknjene druga od druge.
pa bolj sploščeno bazo nosu, relativno večji jezik, ki pri dojenčkih pogosto nekoliko štrli iz ust, pa drugačno razporeditev prstov na nogi, krajše in širše prste na rokah, samo eno prečno brazdo na dlaneh in tako dalje. Ampak te značilnosti so manj pomembne od tistih, ki jih ne vidimo. Otroci z Downovim sindromom se razvijajo počasneje. Kasneje začnejo sedeti, plaziti in hoditi. Njihove mišice so bolj ohlapne, zato se hitreje utrudijo in so pri gibanju manj stabilni. Manj stabilni so tudi njihovi sklepi, kar lahko povzroča dodatne težave, zlasti v vratnem delu hrbtenice. Prisoten je tudi zaostanek v duševnem razvoju, ki je najpogosteje blag do zmeren. To pomeni, da se ljudje z Downovim sindromom učijo počasneje in potrebujejo več ponavljanja, vendar se učijo in napredujejo. Pogosto bolje razumejo govor, kot ga zmorejo izraziti sami. Socialni stiki jim navadno ne povzročajo večjih težav. Pogosto so zelo družabni. Posebej pomembne so zdravstvene težave, ki jih dodatni kromosom lahko povzroči v notranjih organih. Prirojene srčne napake so precej pogoste in so lahko tudi življenjsko nevarne, če niso pravočasno odkrite. Pogoste so tudi težave s sluhom in vidom, pa motnje delovanja ščitnice, prebavne težave in nekatere hormonske nepravilnosti. V odrasli dobi imajo osebe z Downovim sindromom večje tveganje za določene krvne rake in za zgodnji pojav Alzheimerjeve bolezni. Downovega sindroma ni mogoče pozdraviti, saj dodatnega kromosoma ne moremo odstraniti iz celic. Lahko pa z dobrim zdravstvenim spremljanjem, zgodnjimi pregledi in ustrezno podporo preprečimo ali omilimo številne posledice. Zelo so pomembni redni pregledi organov, ki so pogosto prizadeti, torej srca, ščitnice, sluha, vida in podobno. Zaradi boljšega razumevanja in zdravljenja danes ljudje z Downovim sindromom živijo bistveno dlje in bolj kakovostno kot nekoč, čeprav je njihova življenjska doba še zmeraj nekoliko krajša od splošne populacije.